29. decembra lani se je zaradi potresa na Hrvaškem porušil del elektroenergetskega omrežja. Izgubljena je bila ena od povezav med Slovenijo in Hrvaško, iz omrežja pa je izpadla tudi jedrska elektrarna v Krškem. To se je v bistvu precej grobo odrazilo na našem trenutnem obratovalnem stanju takrat. Operaterje so imeli veliko dela, da so pokrili to izpadlo energijo zaradi izpada nuklearke. In hkrati je bilo treba tudi ponovno vzpostaviti neko stabilno stanje, ker se je zelo spremenil vzorec pretokov po slovenskem in bližnjem omrežju. Če se v sistemu pojavijo težave, kot je bila ta na Hrvaškem, so vsi sistemski operaterji, torej države v sistemu, obvezane, da si pomagajo. Aktivirajo se avtomatske rezerve po celi Evropi, se stabilizira frekvenca in potem smo z nekimi lastnimi ukrepi zadolženi za to, da v približno 15 minutah to izpadlo energijo nadomestimo iz svojih zakupljenih rezerv. In to smo v tem konkretnem primeru naredili. Kmalu po dogodku zaradi potresa na Hrvaškem se je 8. januarja letos ločil še del evropskega omrežja. Razlog je bil predvsem v majhni porabi električne energije med prazniki in zato veliki presežki električne energije na Balkanu. V zahodni Evropi, kjer je bila zelo nizka temperatura, pa je bila poraba električne energije velika. To je povzročilo povečan transport električne energije z Balkana v preostale dele Evrope in posledično veliko obremenitev omrežja v smeri Balkan proti preostali Evropi. V teh obratovalno zaostrenih razmerah je prišlo še do izpada povezave na Hrvaškem, temu so sledili dodatni izpadi povezav in vse skupaj se je končalo z ločitvijo sinhrono povezanega evropskega sistema na dva dela. Ločitev je potekala po jugu Hrvaške in severu Srbije ter Romunije. In ta severni evropski del omrežja je bil na ta način ločen, zgubil je precej proizvodnje, v tem delu je tako prišlo do pomanjkanja proizvodnje. In to je imelo za posledico, da se je zgodilo postopno upadanje frekvence. Zopet so se aktivirale te skupne rezerve, s katerimi smo potem sanirali stanje in potem še za določenimi ukrepi, ki so jih izvršili predvsem veliki sistemski operaterji, da smo frekvenco stabilizirali na vrednost okrog 50 Hz, kar je za naš sistem predpisano. V okviru mehanizma, po katerem se sprožijo rezerve za vzdrževanje frekvence, so se s povečanjem proizvodnje v Sloveniji odzvali nekateri agregati v Dravskih elektrarnah Maribor, Soških elektrarnah Nova Gorica, hidroelektrarnah na Spodnji Savi, Savskih elektrarnah Ljubljana in enota Termoelektrarna Toplarna Ljubljana. Slovenski prispevek pri sprožitvi rezerve za vzdrževanje frekvence je bil celo večji od vrednosti določene z mednarodno veljavnimi pravili. Zaradi tega dogodka v Sloveniji ni bilo treba vključevati dodatnih agregatov. Napetost naj bi imela v stabilno povezanem sistemu povsod enako frekvenco, torej 50 Hz. A zaradi izrednih dogodkov, izpadov proizvodnje in odjema, lahko frekvenca pade ali naraste. Zato morajo sistemski operaterji zagotoviti njeno avtomatsko uravnavanje. In zaradi tega imamo sistemski operaterji dogovor, obvezo, da vsak v svojem sistemu zakupi določene rezerve, ki se avtomatsko aktivirajo takrat, ko pride do odstopanj frekvence. To se pravi, na tistih proizvodnjah, kjer so te rezerve zakupljene, morajo biti tudi meritve frekvence in ko aparature zaznajo odstopanje, se tak agregat ustrezno odzove z povišanjem ali znižanjem proizvodnje. Verjetnost, da bi se hkrati zgodilo več izrednih zaporednih dogodkov, ki bi lahko ogrozili povezan evropski sistem, je majhna.